Pozdravljeni. V tem tednu se bomo lotili dejanskega pisanja diplomske naloge s pomočjo končnega vzorca, se pravi vzorca za celotno diplomsko nalogo, ki je pripravljena v LaTeX-u. V tej predlogi so vključene na kratko vse dosedanje informacije, ki ste jih izvedeli, ki ste jih slišali pri diplomskem seminarju. In namen je tudi, da v to predlogo sedaj vključite praktično vse, kar ste dosedaj napisali, literaturo, ki ste jo zbrali in tako naprej. Predloga je narejena tako, da seveda na ustrezna mesta vstavite lastne informacije, vaše ime, naslov vaše diplomske naloge in tako naprej. Po drugi strani je pa, kot sem že rekel, so zbrane informacije iz dosedanjih predavanj, nekoliko na krajši način, povzete najbolj pomembni nasveti glede pisanja, najbolj pogoste slovnične napake, ki se pač dogajajo pri pisanju računalniških tekstov, nasveti v zvezi z uporabo LaTeX-a in tako naprej. Tako da o tej domači nalogi oziroma o tej temi pravzaprav ni kaj še veliko zapovedati. Jaz upam, da boste v tej nekako nulti verziji vaše diplomske naloge v celoti napisali vsaj prvo uvodno poglavje, kjer boste povedali pravzaprav o čemu, kaj boste delali za diplomo, kakšen je bil vaš motiv za izbrano tematiko in nekako napovedali, kako bo sestavljena, kakšna poglavja še sledijo v vaši diplomski nalogi. Skratka, idealno bi bilo, da svojo diplomo že razdelite na ustrezna poglavja in čeprav posamezna poglavja seveda ne bodo napisana, da za taka poglavja vsaj na kratko v enem odstavku napišete, o čemu bo določeno poglavje govorilo in pa kaj morate narediti, recimo sprogramirati, testirati, eksperimentirati, da bi lahko napisali ustrezno poglavje. Hvala lepa.